Ja, lep pozdrav vsem iz prekrasne Bele Planice, mi smo tlele. Super so nam zrihtala skakalnico, lahko smo potrenirali. Vzdušje je dobro, sicer ni tako dobro, kot če bi bili vsi navijači z nami. Tukaj jaz zmeraj čutim družino, da za me navija in me podpira takrat, ko mi gre in ne gre. Mislim, da če je veliko navijačev pred zasloni, mi to vemo, čutimo, ne vem, nekako je v zraku, tako kot najbolj zadiši potica ta domača.